Živimo zdravo. Meditacija ni dejanje, ki ga izvajamo, da bi našli mir. To je doživljanje miru. Kvaliteta meditacije prav tako ni odvisna od položaja telesa, posebne tehnike, mantre, učitelja, ampak od tega, kaj se takrat dogaja znotraj nas, znotraj vas. Bolje rečeno, kaj se ne dogaja, kaj se občuti in opazi. To so besede Alenke Kaštrun, vaditeljice različnih vrst meditacij, ki nam bo danes približala zen meditacijo. Zen meditacija je mogoče danes taka moderna, modern pristop ali pa modern način, o katerem govorijo večinoma mladi. Pravzaprav neka navada udobnega sedenja in fokusiranja na dih in mentalne procese z pozicije opazovalca ali pa tega, ki se zaveda samega sebe. To je osnova zen meditacije, je pravzaprav tudi cilj vseh drugih. Pogosto ljudi zavede preprostost te meditacije, ki to pravzaprav sploh ni, ker se je treba zavedati lastne zavesti, opazovanje lastnih procesov, zavesti in dihanja niti ni tako enostavno, kot se od začetka sliši, ker opažam pri ljudeh, da ko začnejo opazovati svoje misli in svoje dihanje, nekako pridejo do četrtega, petega vdiha, se zgubi koncentracija, pozornost in spet pridejo misli. In to so res oni subtilni, zelo, zelo, zelo tihi pogovori, kritike, napotki v naših glavah, kaj naj bi počeli, ki jih niti ne slišimo, niti ne opazimo. Ne. In ko preidemo v ta stanje opazovalca, se prav se ta zen meditacija poglobi v nekaj konkretnega in nekaj dobrega.